prošli v prehodu po mestu Semnica iz trga do spomenika kmečkemu oporu. Namreč ravno v tem času ne se spominjamo tudi 450-letnice velikega hrvaško-slovenskega opora. In skupaj s hrvaškimi kolegi muzealci imamo tudi en tak velik projekt, upor punt, punt, puna, revolt, ne, tako. In pozdravljam Silvijo Limani, direktorico muzeja Brdovec. Ona je naša gostja, predstavnica, tudi bi lahko rekli, hrvaške strani, ne, mednarodne. In se pravi, tam je muzej Brdovec, muzej seljačkih vuna, to so muzej Hrvatskog Zagorja Gornja Stubica, tudi muzej grada Zagreba in pri nas kulturni dom Krško, galerija Kostanjevice na Krki in naš posavski muzej Brežice. Tako da nekako vsi, ki smo na tem območju, kjer se je dejansko upor tudi odvijal, ne, smo se povezali in smo zdaj že neke aktivnosti naredili. Jutri, danes dopoldne je bilo že v Kostanjevici, zdaj smo tukaj. Mi smo v nedeljo odprli razstavo in pripovedovali o tem času popoldne pri nas v muzeju. In jutri imajo pa v tem muzeju Seljaški Buna imajo prav otvoritev razstave. Vsi bomo tudi prirejali razne delavnice, predavanja, ne, tako kot smo rekli. Ena zbe takih stvari bo tudi 27. maja, ko se bomo odpravili na ekskurzijo po vseh teh ključnih krajih, mogoče se bo še ponovila kasneje. Tako da to, o tem boste obveščeni. Ampak vemo pa, da je Sevnica med prvimi imela leta 1973 v našem območju tudi spomenik, tako da se nam je zdelo zelo pomembno. Mi smo pa to zelo veseli, da je pač Krojc zaživel, ne, da je oživel v lanskem letu in si tudi želimo nekako, da vsake tog časa tudi mi še pri tem aktivno sodelujemo, čeprav s salonom pač upravlja javni zavod KŠTM Sevnica. Mi smo bolj pač ta neka strokovna podpora, ampak da tudi čutimo kot našega, ne, tako da smo danes mi, no, zasedli KŠTM. No, zdaj trenutno smo v središču, v samem središču Starega trga v Sevnici, ki je bil večino časa svoje zgodovine trg in ne mesto. Mesto šele od polovice prejšnjega stoletja. Zdaj, glavna točka na trgu, ki jo takoj opaziš, je seveda tale znamenje, ki smo se tudi danes srečali, je pa znamenje, ki se je v ljudskem običaju ohranilo kot Martinovo znamenje. Čeprav je glavna figura na samem spomeniku sveti Frančišek Ksaveri. Je baročno znamenje, ki se je, kot pravi tudi sam napis, ki ga je treba malo dešifrirati, ker je v kronogramu zapisana letnica. Kronogram je pač način zapisovanja, ki je bil zelo popularen v baroku. Ko so napise na spomenikih samih skrivali določene letnice, ponavadi nastanka. To je pa tako, da so v napisih skrite rimske številke, ki so povečane, večje od ostalega napisa, in če vse te številke seštejemo skupaj, dobimo letnico. V tem primeru dobimo 1754. Takrat naj bi ta spomenik tudi nastal. Je pa verov o tem nastanku tega spomenika precej malo. Se je pa kasneje, stoletje kasneje, v kroniki župnijski v Sevnici ohranil zapis, da naj bi spomenik naročila zakonca Martin in Konstanca Šinkovec, ki pa naj bi bila tudi najemnika gradu v tistem času. Zdaj gre za kužno znamenje, kar pač seveda so postavljali ponavadi ob končanju večjih kug in kužnih bolezni. Zdaj ni nekega zapisa, da je prav v tistih letih, ko je znamenje nastalo, bila kakšen večji izbruh bolezni, ampak so bile pa stoletja poprej, pa verjetno so bile tudi lokalne, še po tistem, ker so se redno pojavile na Štajerske. Ni pa točno za leto določeno. Odprtje predstavlja zelo pomembno panogo tukaj na Sevniškem trgu. Najpomembnejše obdobje je bilo nekje od sredine 19. do sredine 20. stoletja. Zdaj poznamo v Sevnici tri take osrednje lokacije, ker je bila ta obrtna dejavnost nekoliko bolj zgoščena.
ena zagotovo najbolj zgoščena bila tlele na tem posrednjem glavnem trgu. Druga lokacija je bila tukaj spodaj, ko se zavije levo, torej Florijanski graben, drug del je bil pa tam na drugi strani, na koncu glavnega trga je bil pa Družanski graben. Mi se bo najs bolj sprehodili tukaj po tem glavnem trgu. Zdaj, kot veste, vedno je to znanje obrtnikov prehajalo iz roda v rod, ponovadi iz očetov na sinove. No in ti sinovi so ponovadi si pričakovali od njih, da bodo to svoje znanje, ki so ga dobili od svojih staršev, tudi dodatno spopolnjevali. Ena možnost je bila v Sevnici od 5. novembra 1911, ki je bila tukaj odprta obrtno nadaljevalna šola, tako da eni so imeli možnost, da se tukaj dodatno spopolnijo. Kar veliko drugih je pa odšlo na to dodatno spopolnjevanje v druge avstrijske dežele znotraj monarhije, pardon, z druge avstrijske kraje znotraj monarhije. In tam je spopolnjevalo svoje znanje, seveda pri tem se priučilo tudi nemškega jezika, ki je bil takrat zelo pomemben. Potem seveda se priučilo nekih novih delovnih navad, potem natančnosti teh nemških izrazov za razne procese, postopke, orodja, ki so jih uporabljali pri svojem delu. In tako, ko so se potem vrnili nazaj po nekaj mesecih ali letih v svoj domač kraj, so bili potem veliko bolj cenjeni kot tisti, ki so se izpopolnjevali samo domače kraje. Prvemu obrtniku, ki pa je tukaj zelo blizu nas, je pa v tele stavbe, tele manjše stavbe, če je obešena slovenska postava. Na slovo glavni trg 22, tukaj je bila gostilna Žičkar, oziroma kasneje se je reklo tudi Prijerci. Nekaj veliko o tej gostilni ne vemo, vemo le to, da je stavba iz začetka 19. stoletja, tudi tam nad vratnem portalu je tudi letnica 1808. Stavba je imala zadaj tudi ohranjeno vrtno parcelo, ker pa ne vemo, kaj je veliko teh gostilni, bi pa tukaj malo več nasplošno povedal o gostilniški obrti tukaj na Sevniškem. In sicer, kot veste, so bile gostilne od nekdaj, že tudi pred izgradnjo južne železnice, torej železniške proge do Sevnice, torej leta 1862 so bile središče družabnega in družbenega življenja v samem kraju. Živeli so predvsem na račun prometa ob reki Savi in služili so predvsem s prodajo pijač, ampak seveda tisti, kdor je želel nekaj več zaslužiti, je potem se dobil ideje še za kaj drugega, tako so nekateri prodajali tudi hrano, razne mesnine, juhe, pečenke in podobno. Marsikdo od tega gostilničarja se pa spomnil še eno stvar in sicer, da je prodajal domač sveže pečen kruh. Med drugim pa so potem služili tudi tako, da so prodajali pijačo raznim kružušam, ki pa pomeni, da so prodajali pijačo na sejmih, nekih drugih preditvah, ob raznih farnih praznikih, žegnanskih nedeljah in tako naprej in so potem tam učili še dodatno nekaj zaslužili. Marsikdo pa seveda so hvalili. Imel pa svoje gostilno njegov brat, Jožo Cimpršek, ki je bil pa znal potem, da je bil prvi vselci, ki je odprl gostilno brez stavbo, pa verjetno se marsikdo že spomne, kakšno funkcijo je imela prej. Namreč že leta 71 je še imela prvotno funkcijo. Tako da, to gre za stavbo lekarne gospoda Antona Abramoviča, ki je prišel iz Zagreba. Gre pa za njegovo drugo lekarno v trgu. Prva je bila čisto na koncu trga, kjer je tista vogalna stavba z optiko As. Je bila tam, ampak samo 5 let. Od leta 1925, ko je prišel, 1925, ko je prišel v Sevnico, do leta 1930, ko je prišel in kupil to stavbo tukaj. Ko je prišel, je tudi predelal stavbo. On je tudi tisti, ki je dodal balkon v nadstropju. Gre pa za stavbo, ki je bila v priteči lekarna, zgoraj pa stanovanska. Zgoraj je živel z družino, spodaj je imel prostore. Notranjski prostori so delovali nekako približno tako kot trgovini. Spredaj pult in so noter počeli vse, kar so pač lekarnari počeli. Prej sem vam pozval povedal. Mislim, jugo tanin, to je zdaj tanin, ne? Namreč
okrog leta 1905 je bilo na tem srednjem trgu 6 gostin. Potem po prestoni vojni je prišlo naraslo na 11. Vlasti je bil po podatkih 2019-2005 je bil vlasti Timiča ali Franca Simončiča. Namreč, kot veste, izgradnja južne železnice, torej dostop železniške proge do Sevnice 1862, pa potem vzpon meščanstva v sami monarhiji, vse to omogoči Sevnice, da se razvije kot letoviščarsko središče. In domačini so tiste letoviščarje, ki so sem prihajali predvsem zaradi svežega zraka, zaradi milega podnebja, imenovali kar Sommer Frischeri. Takrat seveda so te goste gostile večinoma vse te trške hiše tukaj, poleg tega pa še ena restauracija s tujskimi sobami v Lampr, tega tam pri železniški progi, pri železniški postaji, poleg tega pa še dva hotela. Eden je bil tale hotel Simončič, drugi pa hotel Neuheim. Zakaj je tako nemško ime? Zato, ker je imel lastnike iz Graca in ta hotel je bil tam zraven železniške postaje. No in oba dva hotela sta se lahko pohvalila tudi s tem, da sta imela vsak svojo veliko dvorano. V tem hotelu je ta velika dvorana gostila predvsem gledališke in glasbene predstave, v hotelu Neuheim pa bolj plesne predstave. Zdaj pa, kar smo že danes tako veliko govorili v gostilnah, bomo še malo o mesarski obrti. Namreč, mesarji so seveda pripravljali te raznovrstne mesne izdelke, seveda tako zase, kot tudi za potrebe tržanov. In recimo v tem primeru, mesar Plauštajner, Franz Plauštajner, je imel seveda poleg gostilniške obrti tudi mesarijo. In seveda zraven mesariji tudi 2 do 3 pomočnike, ki so ves čas pomagali pri zaholu. Pravi vseh teh mestnih izdelkov, kar je bilo zanimivo. Vse do konca druge svetovne vojne je bilo tukaj na tem osrednjem sevniškem trgu, še vedno so do tega časa gojili živino, ker je sama struktura naselja omogočila, da so lahko ves čas to počeli, mestni dostop do tekoče vode, ker je bilo zelo pomembno, da so lahko očistili se od tlake, očistili meso, da je bilo primerno ustrezno za prodajo. Imeli tudi svoje hladilnice, nekateri tudi svoje sušilnice oziroma prehajevalnice za meso. Od sredine 19. stoletja. To je tudi za obrt pomembno. So ga pa umaknili, so ga pa nazaj na to mesto spet postavili še leta 2000. Tako da, je zdaj spet tukaj. Tako da zdaj pa najbolj že gremo naprej. Ja. Da se čim prej ogrejemo. Sem že na pol zmeni. Se nas malo pomarimo, da bomo se gremo. Potem je pa z železničarjem, ki je tukaj živo, zamenjal, da je imel obrt bliže ulici, da je bila bolj dostopna. Zdaj, po tisto naprej so se generacije menjavale, potem vnuk prvotnega čevljarja, ki je prišel, Petra Stoparja, to je Franc Stopar mlajši, je tudi poučeval na nadaljevalni obrtni šoli v Sevnici čevljarstvo. Zdaj, potem za njim sta prevzela še 2 generacije, trenutno je Blaž Stopar tukaj deluje. No. Tako da, zdaj pa lahko gremo naprej, da ne bomo zmrzeni. Tako, tako. Kaj prineste v Emilu, bo pomislil? Maja še nas. Pa smo tukaj pri spomeniku Kočnemu oporu, tako, ki je bil postavljen ob 400-letnici, to je bilo leta 1972. 73, ne znam kaj 72. 72 ga je bil postavljen. Ja, vem, ta je bil prvi, še preden je bila. Tako, tako, že eno leto prej, ja. Se
Čeprav je obletnica 30. Ne, te hecam. Ta betonski okvir je zastavil arhitekt Franc Filipčič. Posmrtnih mas puntarjev in treh solc je pa zasnoval Rudi Stopar, kipar. Tukaj na tej strani so tudi zapisani še Aškerčevi verzi na temo kleta, ker on se zelo poglabljal v tematiko tudi kmečkih uporov med drugim, ki se tudi navezuje na tri solca, ki so na vrhu. Je pa zelo pomembno, da povemo še to, da je nekaj o kmečkem puntu, ki se je v Sevnici zgodil. Zgodil se je točno, v Sevnico so prišli točno 5. februarja, to je bil celo pustni torek, leta 1573. In so prišli iz Krškega, vodil jih je Ilija Grelič. Pa v bistvu so prišli iz Vidma, ne? Ja, današnjo Hrško. Ja, Videmčane vtovčamo, ni prav. Ja. Tako. Ja. Potem prišli so 600 puntarjev in on. V Sevnici pa so imeli to srečo, da ni bilo nobenega odpora. V bistvu so lepo prišli, zasledila sem celo v literaturi, da jih je so počastili gor na gradu, pogostili in jih lepo sprejeli. No? Še potem isti večer so že nadaljevali pot naprej proti Visci, pa čez Kozjansko. In potem dneve kasneje nazaj na Hrvaško, v Zagorje.